Bog daj dobar večer, draga dame in gospodje. Včasih tudi Kranjci pridemo na Štajersko. Ja. Zdaj ob tej 20-letnici je kar nekaj slovesnosti, nekaj prizadevanj za obnavljanje spominov na tiste čase, ki so bili sila pomembni, prelomni v slovenski zgodovini. Za demokracijo je šlo. Pogrešali smo jo 45 let. Če odmislim tista leta med 41 in 45, ko vemo, kako je bilo. Svobode, nikakršne, kaj šele demokracije. Seveda, tudi tista demokracija pred letom 41 ni bila prav posebno vzorna. Vse od diktature kralja Aleksandra leta 29. Slovenske politike, ki so niso bili pripravljeni diktaturi podrediti, so konfinirali ali v Srbiji ali na Dalmatinskih otokih. Iz svojih otroških let se spominjam očetovega pripovedovanja glede volitev v tistem času. Slovenska ljudska stranka se je odločila za bojkot nedemokratičnih volitev in moj oče se je na volilno nedeljo skupaj s sosedi odpravil v hribe, da so se umaknili pri sili Orjune. Takšna je bila takrat demokracija. Seveda tako se dogaja v diktatorskih sistemih. Naj omenim še primer mojega poznejšega prijatelja, profesorja Ivana Dolenca, enega vodilnih SLS-ovcev, ki je prav tako bojkotiral volitve in je bil zakazan, premeščen v novo službeno mesto v Mostar, čim je bil prej profesor v Ljubljani. Tako je s takšno demokracijo in potem smo tudi mi po letu 45 imeli takšno demokracijo, da je bil celo hud greh, če se nisi udeležil volitev v navednicah. Proti koncu 80-ih let so pričeli govoriti o sestopu z oblasti ter o političnem pluralizmu in govorili o nestrankarskem političnem pluralizmu. Dobro se spominjam profesorja Ivana Urbančiča, ki je dejal, da je nestrankarska demokracija tako kot leseno železo, ki se ga pa nažalost ne da švasati. Ampak zgodilo se je drugačen sestop z oblasti, kot je bil načrtovan. Kmečki punt 12. maja 1988 v Unionu. To je bil prehod čez Rubikon. Slovenija se je zdrznila, Jugoslavija nič manj, celo Evropa se je zamislila, kaj se tukaj dogaja. Prvi korak na poti v demokratizacijo je bil to in v končnem rezultatu v osamosvojitev. Verjeli smo, sedaj imamo demokracijo in vse storili za lastno suvereno državo.
Potem se je pričelo to prizadevanje. Plebiscit, malo da ne 100-odstotna odločitev Slovencev za lastno suvereno državo in potem uresniči to odločitev slovenskega naroda. Koliko je bilo še potem nasprotovanj? Najprej nasprotovanja plebiscitu. Dolgi, dolgi pogovori. Sem že včasih dejal, ko se tolikokrat govori, kako smo razdeljeni, kako smo pa znali biti enotni v tistih letih, 90-91. Ampak za tisto enotnost se je bilo treba močno prizadevati. Ni bila ta enotnost brez prizadevanj. Vse tiste zgodbe z nasprotovanjem so se ponovile zadnje tedne, da ne reč, ali celo mesece pred dejansko izvršeno osamosvojitvijo. Nasprotovanje. Ampak končno se je stvar vendarle uresničila. Zato smo verjeli, sedaj imamo lastno državo, imamo demokracijo. Moramo se pa vprašati, kaj smo si Slovenci, kakšno Slovenijo zamišljali 23. decembra leta 1990 in jo primerjati s Slovenijo leta 2011. In demokracijo v tistih mesecih in letih, ko je v Sloveniji nastopila in delovala osamosvojitvena vlada in o stanju, kakršno je sedaj. Sedaj se vpraša, kako znamo uporabljati demokracijo, ki jo imamo. Uporabljamo jo lahko na volitvah. In naslednje vprašanje, zakaj tolikšna abstinenca na volitvah? Odgovor, ne vem, je lahko, ali se vsem tako dobro godi, da jim je prav vseeno, kdo in kako vlada Slovenijo. Ali ljudje ne vidijo prave alternative in ne zaupajo politikom niti levim, niti desnim. Če poenostavimo to politično geometrijo levo in desno, tako kot se to razume pri nas. Če bi danes vprašali Slovence, ali je Slovenija leta 2011, kot sem že omenjal, tista Slovenija, ki smo zanjo glasovali na plebiscitu 23. decembra 90, sem prepričan, da bi bilo zelo veliko odgovorov ne. Tako je pa zato, ker ne uporabljamo možnosti, ki nam jih daje demokracija tako, kot bi bilo treba. Od nas, vseh Slovencev, je odvisno, kakšno Slovenijo bomo imeli jutri. Razmišljajmo o Sloveniji včeraj, danes
jutri. Lepa hvala.